Edina sprava je sprava z resnico. Partizani pobijajo več Slovence kot okupatorje, partizani pobijajo več neoborožene ljudi kot oborožene in partizani pobijajo več ljudi po drugi svetovni vojni kot med njo. In to nič ne zmanjšuje ne trpljenja vseh, ki so bili v odporu, ne trpljenja vseh, ki so bili na drugi strani. Naš nedeljski gost je eden najbolj prodornih in vsestranskih slovenskih zgodovinarjev, dr. Jože Dežman. Intervju. V nedeljo ob 20:50 na Prvem.